Rusija, regija Kaluga, vas Ascension. Dvonadstropna cerkev Gospodovega vnebohoda. Niša v notranji steni oltarja. Na drugi strani je podobna niša. Dimenzije niše so povečane. Obstaja opečna stena in majhna niša. In tam je bila niša uporabljena za vgradnjo peči. Ali vidite podrte opeke? Širina in višina niše sta povečani. Tukaj postaviti peč. Izbili so luknjo do vrha in vstavili dimnik. Opeke v zidu držijo skupaj z belo malto. Raztopina za predelavo je rjave barve. Središče templja prvo nadstropje. Zračni kanal je izdelan pod nivojem tal. Za dovod hladnega zunanjega zraka v peč. Da peč ne odvaja toplega zraka iz prostora. Zračni kanal je bil namerno izdelan z gladkimi zavoji. Za ublažitev sunkov zraka. Niša v stebru je bila narejena med gradnjo cerkve. Niša je bila povečana za namestitev peči. Razbili so opeko iz stebra. Vidni so ostanki črnih saj. Preluknjali so luknjo za dimnik. Kriva luknja in podrte opeke. Na sosednjem stebru je bila narejena tudi peč. Sledovi predelave opeke drži skupaj rjava malta. Tudi na to pečjo je bila narejena luknja za odvajanje dima. Tu je bil vstavljen kovinski dimnik. Povzpel sem se v drugo nadstropje cerkve. Tu sta vidni dve jami. Na dnu jame najdemo luknjo. To je luknja za dimnik. Zaradi takšne modernizacije objekta se je podrl pod drugega nadstropja. To luknjo sem pokazal od spodaj iz prvega nadstropja. V stropu zlomljena luknja za dimnik. Da bi cev speljali ven, so izvrtali luknjo v zunanji steni cerkve. Tako izgleda luknja od zunaj. Opeke so izbite in odkrušene. Ko so Rusi zgradili to cerkev, je bilo v Rusiji vse leto toplo. Ni bilo mraza, ni bilo snega. Ni bilo potrebe po ogrevanju. Toda podnebje se je spremenilo. Stavbe smo morali prilagoditi hladnim razmeram. Namestite peči in prebijte dimnike. Znanstvena zgodovina skriva dejstvo o pomembnih podnebnih spremembah v bližnji preteklosti.